dnevnega reda, to je letno poročilo 2018 in poročilo izvajanja gospodarskih javnih služb za leto 2018. Zdaj, glede na to, da so vsi dobili pismene obliki, bi res prosil, da zelo strnete in pa nabite zelo kratki še uvod, kajti jaz verjamem, da ste si vsi gradili v program. Štiri druge komunale. Pri tem projektu smo ozaveščali predvsem o ločenem zbiranju odpadkov. Tukaj smo naredili, torej sredotočili smo se na ločeno zbiranje odpadnega dimnega olja. Postavili smo 5 zbiralnikov za to odpadne dimno olje uličnih. Od tega so 3 v Brežicah, pa te kantice smo razdelili otrokom. V akciji se je zbralo okoli 4000 litrov olja. To je ogromno in tu zdaj vidimo tako na boljšti, da je porast. Da smo nekako navadili no, ljudi, da se to, da je fajn zločeno zbira. Promovirali smo to zdravo, bolj zdravo voda iz pipe. Torej, sklopu tega dela projekta smo postavili 3 pitnike in razdelili vrče za vodo. Torej, podali smo, kako pomembno, da pijemo vodo iz pipe, da ne kupujemo plasten. Na prinesi odnesi smo zbrali spet za 7 ton pač teh potencijalnih odpadkov, ki se jih ljudje potem odnesli domov in ponovno uporabili. Potem smo pa prav tako na 9 šolah in vrsih, pa 2 novi zavodi, tudi bolnica Brežice, pa dom upokojencev. Smo pa imeli tudi količine zavržene odpadne hrane, ker smo tudi v tem šli malo svesti, da se je absolutno preveč zavrže. Na šoli se je recimo pokazalo, da je šola imela največ tega, da je bilo 12 ton preračunano na letni napravni zavržene hrane. Namen je pa bil, da se v bistvu te šole med sabo potem povežejo, da tisti, ki so imeli manjše količine, da pač kot primer dobre prakse razširijo potem na druge šole. To je to na kratko, no, kje več ne bi. Še potem smo imeli zbiralno čistilno akcijo, se odrežimo vedno v takem velikem številu, jaz pa tudi sem zelo, zelo vesela, da se prijemne skupnosti, da aktivno vključujejo na isti dan ponovali kot mi, imamo tiste vreče od kavice in se potem to res očisti, je že ratalo čist. Potem tukaj smo bili, se je takrat gledal na slikah, samo tam je bila taka, smo bili varuhi ekoloških otokov. Z otroci smo se spravili za eno na ekološke otoke, smo potem prestregli ljudi, ki so prihajali, nosili tam stvari, svetovali tistim, ki smo videli, da ne znajo pravilno ločiti, pohvalili tiste, ki so pravilno ločili, tako skratka, v takšnih akcij se gremo. Na popu smo se predstavili po na konferenci krožnega gospodarstva. Izvedli smo tudi anketo, zdaj tam 96,5 pač je zadovoljstvo uporabnikov za našimi storitvami, za izvajanje naših storitev. Skoraj 97% uporabnikov rekli, da so bodi si zadovoljni, zelo zadovoljni, da dobro izvajamo storitve. S tem, da smo opazili en tak trend, da ker mi spodbujamo, pač, da nam povedo uporabniki, kaj izmoti, kaj mi je ok, da lahko izboljšamo. Ampak smo pogruntili, da v bistvu dosti teh pobud ne leti praktično na nas. Nek ljudje še vedno mešajo kop, pa cestno, pa vse živo. Ne? Tako da smo tudi tukaj morali nekaj narediti na tem, da jim v bistvu lahko razložimo, na koga se lahko sploh obrne v določenih primerih. Pol s potrditvijo poslovnega načrta ne ste nam na nek način tudi vi omogočili, da smo se preselili v nove prostore. To nam je veliko pomembno, no. Tam se moram reči, tam dobro počutimo,
pisarne so malo svetlobe, no? Tako da to je bil en tak tudi velik korak. Dostopne uporabnikom bolj prijazno niso knjic, lahko se sparkirajo, skratka, pa vsi smo na kupu, ne? Bistveno lažje funkcioniramo, tako da je bila to tudi ena taka zelo pomembna stvar v preteklem letu. Potem bi še mogoče, kar se tiče na nivoju podjetja samo, začeli smo z arhiviranjem podatkov, pa ena taka velika reč je bila kvedba teh letnih razgovorov, tako da smo zares z vsakim posameznikom posebno posvetili čas, videli, kaj želi, postavili cilje skupne za prihajajoče leto, za izobraževanje, skratka, to se mi zdi zelo pomembno, da delamo na tem in ljudem tudi veliko pomeni. Potem je še ena stvar, ki bi jo želela poudariti, tukaj sem dala kar print screen. V lanskem letu smo razvili ta portal e-komunalko. Tukaj je naša spletna stran, tam kliknete na e-komunalko, se vam odpre ta reč, se logirate noter, vzamete položnico, se prijavite, če rabite kakšno pomoč, tukaj imate dostop tudi do pomoči. Skratka, tukaj lahko gledate, kakšno imate porabo, vode, kaj je bil kakšen očitek, vse podatke o vašem odjemnem mestu, število vseh prijavljenih, cene storitev, za katere storitve ste sploh obremenjeni, lahko to stanje števca sem sporočite, pa primerjate malo med meseci, kakšno imate porabo vode. Recimo, to je ena taka lušna stvar, ki se vam splača, no, malo kdaj pogledati, da imate malo kontrole na tem, kaj se dogaja pri vas. Zdaj bi šla pa mogoče kar na, pa še mogoče tam za e-račune, da vas malo spodbudim. Jaz sem vam kar dan ene liste pustila zuni, pa si lahko pol vzamete obrazce, pa se napišne e-račun, da pač prijemate e-račun, da ne bomo to kopirati v obliki, še naprej tisti, ki imate željo, da smo okolju prijazni. Zdaj grem pa kar na GLS, pa na hitro, kaj se je dogajalo. Na področju oskrbe s pitno vodo, tukaj smo zamenjali črpalko, na Mokriški vrtini se je pokvarila, na Zronah smo, to je tako ena malo večja stvar tudi bila, pa smo vredili napravo za mehčanje vode in pa za odstranjevanje pesticida desetilatrazina, to najbolj štisti, ki se z tistega konca poznate, to je razpadni produkt atrazina, pa se je v zadnjih letih pojavljal, sicer čisto v minimalnih koncentracijah, ampak zdaj, odkar smo tole vredili reč, dejansko so vsi vzorci bili v redu, sicer se še pojavlja, ampak pod mejo. Tako da zgleda, da zadeva funkcionira, je ponotri vrejena približno eno leto. Pol na Bizelskem smo na teh novo prezetih objektih, smo telemetrijo gradili, to je ta sistem daljinski nadzor nad delovanjem objektov. Ravno tako smo ga posodobili na Mokricah. Potem smo šli v en projekt daljinski počitovanje števcev v Skupicah pa Krški vasi. Če bo to vse funkcioniralo tako kot mora, ker je tudi pač en nov sistem, ko že prejšnje preizkušali, pa se ni obneslo, bo je dejansko podatki, da tako malo karikiram, skakali direktno v računalnik. Se pravi, pol odpraviš možnost napake tistega, ki očituje, pa tistega, ki bolj odnaša, pa optimizira se, skratka, tudi delo, pa redno se posodabi, pa ni takih povšalov. Tako da to bomo tudi naprej probali čim bolj razvijati. Na Bizeljski cesti so se delali priključki, zato, ker se pač moramo zavedati, da je tam približno 80% našega vodovodnega omrežja v občini na koncu življenjske dobe. In zdaj, ko je bila že Bizeljska cesta, ko so se že dela izvajala, ko je bilo že vse odprto, smo bolj v tistem trenutku smo se zmenili in smo šli pač na sanacijo še teh priključkov, ne, da ne bomo zdaj zmenili uporabnike čez 2-3 leta, pa vse spet razkopavali. Eni 350 okvar, tako na uči je bilo odpravljeni, pa to takih ta večjih, tako da pol imate malo čutek, ne, kaj to pomeni, ne, če ima leto 365 dni. Potem dalje, odvajanje očiščenja odpadne vode, torej zdaj se ne podajajo tiste stvari, ki smo jih itak po zakonodaji dolžni menjati, ne, menjavo števco, spremljanje vodnih izgub in to, ne, ampak samo to, kar je bilo mogoče pa več v lanskem letu. Zdaj, ta slika je ful slaba, ampak tukaj dol imamo en zadrževalnik oziroma razbremenilnik, ker imamo po mestu veži zelo mešano kanalizacijo, mešan sistem, se pravi, da je tovorna voda teče potem dol in da ne steče vsa ta velika količina na čistilno napravo. Je dol narejen ta razbremenilnik in tam se nabere vsega. To že leta ni bilo čiščeno, tako da so leto fantje se spravili to čistiti, ni bilo kar eno tako brdo delo, na zahtevno, pa ne trajali, ne, tako niso bili, ampak smo to rešili. Potem smo načrtno smo čistili kanalizacijo po mestu Brežice, je bilo treba narediti, zaključili smo popis te kvadratur streh.
Potem smo pa tudi nabavili še en traktor, pa cisterno za praznjenje greznic, tako da pač tam, kjer je kanal, za kamor je kanal že preoporen, da lahko dostopamo. Kar se tiče zbiranja in odvoza odpadkov, jaz namerno dala tale tole slikco, ker se je na očitih na odborih se je pojavljalo vprašanje pač glede teh ekoloških odlokov, ker se mi zdi tako eno Sizifovo, ne vem, delo ozaveščenje, kar se tega tiče. Skratka, imamo tako, želimo tako. Mi smo zdaj, smo tudi sodelujemo z ostalimi komunalami, bom rekla, posod je enaka težava, to ni samo pri nas obrežica, nažalost, ne. Včasih smo pobrali, ne vem, na enem, recimo v enem dnevu s tistim kamiončkom pod 400 kg, zdaj poberemo tono 300, ne. To je ful razlika. Tako da določene komunale so se celo odločili omakniti ekološke otoke in jih potem na hišni odvoz vseh frakcij, tudi papirja, tudi stekla, v glavnem ne dajo kar narediti, no, ker je to ratalo čist. Mi smo naredili eno skupino, smo osnovali tudi znotri komunale, eno tako za brainstorming, zdaj smo naredili en cel nabor rešitev in bomo zdaj se absolutno, pač poleg tega, da postavljamo table, še česa bomo zbralo, da če nekaj še točno česa, čisto. Grad smo pa dvakrat na leto smo organizirali akcije zbiranja nevarnih odpadkov pa tekstila, približno za to tekstila se je zbralo. Tako, drugače pa mogoče samo še podaril, kar se tiče se najbolj grafi vidi, količin in ločeno zbranih in splošno količin zbranih odpadkov, te količine so nekako zdaj začele stagnirati. V preteklih letih je to, tam od leta 2010 je to ful tako naraščalo, zdaj pa se je nekako umirilo, tako da moramo razmisliti res na kak način bomo še bolj, ne, kaj bomo naredili, da bi se bo še bolj odpadalo. Zelenice in javne površine, lani smo na drugove javne svetljave smo postavili takšne zasaditve, tole roko smo nabavili za zaliva, ki jo uporabljajo še drugje, pač po drugih zasaditvah. Zima je bila kar taka fajno lani, tako da moram reči, da smo naši fajnki dobro upravili delo, smo res same pohvale dobivali s terena, tako da je bilo to vse BP. Zdaj pa še mogoče pri ostali, čisto na kratko, pogledanje in pohvališka dejavnost. Tam smo mogoče edina taka stvar, da smo na mesto radiatorjev, ki so bili energetsko potratni, smo ire panele tri dali. Potem, kar se tiče katastra, jami pooblastil, mogoče to, kar je novega, da smo okoli 50 km voda se odneslo v katastar, nove trase. Pa začeli smo tudi evidentirati priključke, se pravi koordinate priključkov, to se do zdaj pač ni delalo. Pa nadaljujemo s tem, če je kje kakšna okvara, gremo, zmenimo koordinate, ne samo tako, da dobivamo zelo res natančne trase s tem vodovodom v časi. Na sektorju za investicije in razvoj smo pa tako, mogoče par večjih stvari, če samo naštejem kanalizacijo do Grbini, smo uredili pa potem fekalno komentarno kanalizacijo v Gavrnih, pa zloža vodovod kanalizacijo vodohran Cirnih gor, projektiramo za hidraulične izboljšave 2018-2020, skratka teh stvari več se je samo to naštet, ampak to mogoče tisto, kar je bilo najbolj tako zdaj izpostavljeno. Pa še poslovanje, prihodki 6.735.628 evrov, od tega čistega dobička je bilo 12.000 evrov, na GS je bil ravno minus, je bilo 12.000 evrov minusa, na ostalih dejavnostih je bil pa plus, pravi ta razlika. Zdaj, za tale minus bi sem želela povedati, da je bil na račun oskrbe s pitno vodo, zaradi tistih priključkov, ki sem jih prej omenila, ker teh 12.000 evrov je hiter. Ostalo je bilo pa vse skladno s planom, vse na vseh ostalih dnov je bilo skladno s planom rezultat. Tako da to bi bilo vse, jaz bi edino še mogoče, čista tepa tekoča problematika, pa če vas bodo vprašal, bi zdaj v teh dneh in mogoče tudi od vas dobil na dom za usklajevanje števila oseb. Zaradi tega, ker smo imeli inšpektorje, ki je po nas v mestu predvidoval predvsem za to odpadno vodo, za takso stvari. Je po gruntu, da nimamo s centralnim registrom pod prebivalstvo usklajeno število oseb, tako da zdaj to usklajujemo. In zdaj bo potrebno pač enkrat na leto dokazila prenes, če imate kakšne doma člane, ki so ali študirajo pač kakorkoli, tako da ste seznanjeni. Pa še zelo bi kar zdaj omenila, ker vem, da bojo vprašanja, sigurno. Tako da zelkom, če
In tako, prihodkov je imel 750.828 evrov, dobička pred obdavčitvo je bilo okoli 65.000 evrov. Zdaj tako, revizija je zaključena, imamo zdaj že nekaj časa poročilo, revizijsko poročilo je BP, vse je ok, vi ste dve manjši priporočili, nič kaj posebnega, revizija je gledala, se mislim, da sem to že znači odlagala, no kljub temu, gledali so pač relacijo občina, komunala, komunala, zelko, zelko kot izvajalce pa niti ni vsem zdelo kar kakorkoli relevantno. Tako da so, pač nič ni takega, da ni ok, bom rekla. Naš namen je pač enkrat podaljati. Naš namen je združiti lokalne, te manjše podjetnike, ki pač se sami ne bi mogli prijaviti na razpise. To je to. Zdaj bo zelko še zaposloval, zdaj bo zunaj razpis. In bo v kratkem bomo zaposlovali, projektanta z Živom tudi, tako da na trgu se bo tudi odesloval, se pojavlja tudi na spise, zdaj jih intenzivno spremljamo. Tako da je pa tako, no to bi tudi želela na hitro, bom hitro že povedati, da mi smo spet kot komunala, glede na to, da imamo se pravi te sanacije okvarim to, mi moramo naročilo izpeljati, del javno naročilo, da bliske smo razdelili na dva sklopa, en je bil za asfaltiranje, en je bil za to združevanje. So se prijavili štirje, tudi Zelko med ostali, Zelko, POP, pa HPG. Tako da je bil Zelko najugodnejši, s tem, da smo naredili še tako, čeprav vse zakompliciramo, ampak ne škodka, da bo ja vse res tako, kot mora biti, da vse, kar je nad, recimo projekti, ki so nad 30.000 evrov, da gremo ponovno, se pravi, da ti trije dajo ponudbo, s tem, da ne sme biti dražja od najugodnejše zelo, kot tiste, ki je po defaultu. Tako da, to bi bilo z moje strani za enkrat vse, zdaj pa če imaš še odločno vprašanje. Jaz sem prvi razpravo, želim slučajno to razpravljati. Še kdo? moram priznati, da sem bila prav prijetno in pozitivno presenečena.
nad vsemi temi projekti, ki na podlagi Brežice izvajate, se pravi in o zaveščanju ljudi in vsem tem aktivnostim, ki jih naredite za naše lepše in pa čistejše okolje. Imam pa ene tri vprašanja in sicer odvajanje in čiščenje komunalne odpadne in pa padavinske vode. V vašem poročilu sem zaznala oziroma piše kanalizacijski sistem in čistilna naprava pod Boko je priključenih do sedaj samo 284 enot od 1000 razpoložljivih. Mislim, da je to zelo mal odstotek, zelo neracionalen odstotek in bi bilo prav, da komunala in pa občina pristopi še k izdelavi in pa da narediti aktivnosti, da se ta pridobi ustrezna dokumentacija in da se strani k temu, da tam, kjer je mogoče, da se ta gospodinstva na to omrežje še priključi. Naslednja zadeva je smotrnost selitve na novo lokacijo. Jaz verjamem in vem, da se dobro počutim na novo lokaciji, tako vi so delavci kot tudi stranke. Vendar pa, ali je bilo potrebno, da se komunala zadolži, oziroma njegove vaše dolgoročne finančne obveznosti iz tega naslova znaša 933 tisoč evrov in pa dolgoročna posojila ste za to upravno zgradbo najeli v višini 500 tisoč evrov, tako piše kot poročilo, in zato je svoje poročilo dala občina Brežice. Kar se tiče tudi kratkoročnih obveznosti v višini 1 100 tisoč evrov, zdaj to zadržitev skupi 2 milijona evrov v primerjavi s prihodki, bi prosila, če mi malo to zadevo pojasnite, kako bote te sredstvo oziroma te kredite odločali. In pa malo me tudi pri teh zapadnih terjatvah. Zapadnih terjatvah imate, kar je več kot 365 dni, več kot 145 tisoč evrov, oziroma skupni zapadnih terjatev 355.880. Tam v nadaljevanju sem sicer prebrala, da gre to iz naslova, da imate zunanjega izvajalca, ki vam upravlja službo iz terjave, ampak kljub temu mislim, da bi mogli tukaj še tudi več aktivnosti narediti, da se te dolgovi, da se ta sredstva zapadla tudi izterjajo. Če ste naredili, se vam že naprej upravičujem. Potem pa tudi kratkoročne terjatve iz naslova najemnin. Se pravi, da občinstvo, kot si razumela, da dajete stanovanje v najem in gre tukaj za teh terjatev, postane na dan 31.12. v višini 80 tisoč evrov. Potem je pa še zmotlo tudi oziroma stroški storitev v vašem izkazu poslovnega izida so v primerjavi z letom 2017 višji za več kot 500 tisoč evrov in tam potem navajate tudi, da je to posledica zunanjih izvajalcev. Zdaj, a je to se nanaša, imate še kot zunanji izvajalec svojo povezano osebo z ZERP-om, in pa ekosocial, ali gre to za ostale zunanje izvajalce. Tole bi bilo vse. Hvala. Lepo pozdravljeni. Jaz sem se odločila vprašanje postaviti ravno zato, ker ste direktorica tukaj in sicer dve zadevi. Prvo, pitnike. Zelo lepo in estetske pitnike imamo. Tukaj na Gezenski cesti je eden od njih. Ljudje pravijo, jaz dolgo nisem vedela, da je pitnik, ker je malo zamahnen, da je bilo zelo dobro, če bi bila neka opozorilna tabla, kajti ljudje, tudi ni domačini, res to nismo opazili, ker je odmaknen od pločnika. Druga zadeva pa je torej drevesa. Kako zelo lepo je, da nas okrožajo. Recimo eno tako stvar,
bi rekla, ibriško pokopališče, ki so ga spremljale smreke in so hirale. Tako da sem je v zadnjem času, to da sem izsmili, da s njih je dolgo, da sem je dobesedno prijavila dolgove od posušenih smrek, to je zdaj sanirano, vendar pravi ljudje, kar naenkrat smo dobili v Brežicah dalmatinsko pokopališče. Skamno, obloženo, skratka, ena druga skrajnost je šla, in bi vprašala, ali imate kakšno možnost predvidevanje, to nekoliko ta kamen nekoliko znečim, torej zakriti, da ne bi tako grozno Dalmacijo spomnil te naše lepe zelene linije. Podobno pravijo prebivalci ulice pod obzidjem, kjer so pred tudi te rjave smreke, eno strednega dolgo so mi rekli posekali, ampak tudi ostale so tako stare, da v vsakem vetru jim prinaša na zelenjavne vrtove in na okenske police in tako naprej iglice. Prosijo za umik še tistih smrek tam, ulica pod obzidjem. Jaz bi zaenkrat to odgovorila, samo tako se tudi. Hvala. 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 Hvala za besedo. Gospod Žmiz je gledal tako ponudbo, da skoraj ne morem zdaj zavrniti. Je rekel, če ne bom provociral, da se bo odjavljal v razpravi. Ne bom provociral. Tudi jaz pridružujem ostalim, ki so delili pohvale podjetju, tudi sam na pohvalu vidim, da je naše okolje čisto prijazno dobro, prijazno na nekaterih točkih, kjer moramo najprej sami pri sebi razčistiti, ne, tisto teh zbiranih, ali se vrečim zbiranih odpadkov na teh mestih, ampak jaz bi se dotaknil druge zadeve. Mogoče, če grem pač revizijskega poročila, ki je direktorca predstavila glede z Elkoma, da je vse ok, da je v bistvu zadeva takšna, kot mora biti, razen nekih manjših priporočil, lahko se strenimo. Revizijska poročila, bom rekel, izpred nekih parih let nazaj so bila meni osebno očitana, ko sem tudi predstavil, so prijavila revizijsko poročilo, ki lahko piše, kako ti hoče, v bistvu, koga si naročil. Bi pa zgolj bolj to, kar se ne veže direktno na ZEK-o, je bilo pa pred 14 dnevi na nacionalni televiziji je bil gospod Vesel, predsednik Računskega sodišča, ko je jasno povedal, da javno podjetje, ki ustanavlja hčerinske firme, ne govori to o Zelkomu, niti karkoli ne prejudiciramo, da je velika vrednost in največkrat zakrivanje, v bistvu kanaliziranje javnega denarja v vode, katere se potem ne nadzorovane strani ustanovitelj. V tem primeru državljanov, govorite, govoril je o državnih javnih podjetjih. Toliko tem, pa nič ne prejudiciram, sem tako kako dogaja. Zdaj se vračam pa malce, ali me pa recimo tu malo pri izkazu poslovnega izida, pa so zadeve vsako leto me mučijo, pa sem dobil pretekle leta odgovore, prav tudi, ko je prihodnica Martina, omenila stroški storitev, so povišeni na letni ravni z letom 2017 za 20%, prihodki od prodaje so se povišeni za 12%, iz 5 milijonov 600 recimo na 6 milijonov 250. Stroški storitev so se v bistvu povišali iz 2 milijona 900 na 3 milijona 460 za 20%, praktično kompletna realizacija, če pravim, prihodki iz prodaje je praktično to, pa stroški plač so se zažrli v strukturo te razlike povečene prodaje. Kar je v tem nadaljevanju moteče, ne, imamo pa v bistvu pa 85%, sicer to se veliko sliši, so številka, to manj, glede na to, da je 80 tisoč evrov je bil 2017 čisti poslovni izid, v letu 2018 pa 12 tisoč evrov. Je pa, bom rekel, malo zaskrbljajoče. Dobili smo sicer pojasnilo, da so gospodarske javne službe poslovali negativno,
zaradi prevzemanja novih vodovodov s postavljanjem merilnih mest LPS-e, to se sklinjamo, ampak LPS-e, noben vodovod, ki smo ga prevzeli, mi smo uporabnikom distribuirali vode brezplačno. Smo prodajali vodo po tem istim sistemom naslednji dan, ko smo ga prevzeli. Pomeni, da je tudi iz naslova teh prevzetih vodovodov so pridajali prigodki. Ne? Mogoče čisto kratko, no, nekaj, da se mi je v zvezi s tem, no, kar se tiče teh samih storitev. Jaz sem preteklo leto, bo dve leti nazaj, ne vem, mogoče se bo gospod Ferland spomnil na odboru za gospodarske javne službe vprašal, pa kako je to mogoče, da so stroški storitev tako visoki na stran prigodkov. Ne? V odgovor mi je bilo, da je pač to, ker moramo najemati vozilo za kanal jet in to je pač strošek, ki se celo leto mi moramo to izvajati, kar sem sprejel, akceptiral. Ampak zdaj ta strošek se je zelo povišil, bom rekel, z indeksacijo še celo več, kot je bilo takrat, ko imamo zdaj svojo v bistvu napravo, ali kar se temu reče kanal jet, stroški storitev še kar narašča. Zaposlujemo, rekel, stroški plač se više. Dobivamo v poročilo, pač ni bilo nekega drastičnega povečanja zaposlitev. Pomeni, nekje tle v okviru 5% je povišenje stroška plač. Ne? V bistvu samih del, ki se na podlagi te 12% pa prigodko prodaje povišenja, so se enormno začele izvajati v bistvu outsourcinga pa teh storitev. Ne? Zdaj se pravi, tlele, jaz verjamem, da je zelkom, da je to spet naše, ne? Ampak konc koncov za izvajanje tega, ne vem, če smo rabili pet let zelkom. Ne? Mislim pa, da tukaj pa gledamo po poročilih, mislim, ne moremo gledati poročila, ker ga pač od zelkoma ne vidimo. Ne? Ampak tu se pravi, na to bi rad nekaj pojasnil, zdaj pa čist na konc, pa čist vseeno priporočilo. Cesta prvih borcev, drevored, imamo lep drevored, sploh bom rekel, podsveti fantastično. Jaz verjamem, da se predsednika nadzornega sveta zelo bojite in se na to mišino ustrigli, ampak tudi malo višji vodno tam odmora pod tem, pod tem drevoredom. Malo sem te les provocijal. Nije, da se prvi šorek, ali kaj? Lepa, tudi jaz bi pozdravil to, čim oziroma to je predstavljeno, pa tudi pozdravljeno vaše delo. Ne. Sem prav rekel, tam, kje stvari delujete, se mi da dosti dobro zadujete. Moram reči, povdavljajo pa eno stvar, ne. Za razliku od mesta, ne, v mestih mi se ukvarjamo z problemi črnih odlagališč. V mestih tega ni in dejansko skoraj veliko nimate teh problemov, mi pa jih imamo na nek način. In vseeno, mislim, bi predlagal, da se neka promocija tukaj vseeno le naredi. Rekel, tukaj si videl tudi na vaši predstavitvi, tam so tisti gospodje, oziroma tisti, ki so čistili stalje, plagovor, ne, tabla, tukaj ne podlagamo odpada. In mislim, da nekje bi bilo treba kaka pozitivna spočila, mogoče ne tako, kot to, ne, ampak kaka drugačna, jih tam le nastaviti, pa ne vem, to bi bilo mogoče za razmislen kakšno, ampak da bi se tako le tam nastavilo, pa da nekdo nameče v bot, tam dol, rekel, nekega komunalnega odpada, potem tisti, ki pač po akcijah to rešujemo, da moramo vleči tistih, tistih dekoli. Druga zadeva, moram reči, da v Pišeca naš ta vodni vir, ne, je, rekel, prihaja iz kamnite strukture, se pravi lehnjak, je ena taka zadeva, ki se dobi in moram reči, da mi imamo v vodi veliko kamna, oziroma imamo zelo trdo vodo, ne. Tako da bi predlagal in prosil, ne, če se veliko na teh hramih, dejansko komentirajo kakšne zadeve za mehčanje vode. Če rekel lahko, bi rekel čisto iz vlastne službe, če eno leto krogeljne pipe ne obrneš, je potem ne boš več obrnil. To je naš problem, s katerim se redno ukvarjamo. Se pravi, vsak mora letno preventivo doma narediti, če češ, da bo ta pipa še nekak, oziroma ta krogeljni ventil še nekak funkcionalen. Tretja zadeva bi pa predlagal to. Ne? Videl sem poročilo, da ste na nekih lokacijah tudi odstranili ambrozijo.
Ambrozija, preko, tisti, ki dejansko nimajo problemov, pa nimamo tako strašnih problemov, ni tako hud problem, ne, recimo za tisti, ki nimajo problemov. Medtem ko tisti, ki imajo, pa zelo hud problem. Ne. In ambrozijo je treba vključevati takrat, ko je še ona mala, ko še ne cvete. In preko je nekaj lokacij, preko po naši občini, se pravi, sigurno je cesta Pšec, Sorobne, tam je izredno velika ambrozija, veliko ambrozije, moram reči, včasih sem tam v naši okolici sam tudi kosil to. Ampak dejansko predlagam, da neka služba pač to preko na nek način začne sanirati tudi pri nas. Ne. Verjamem, da tukaj v mestu imate manj tega ali pa nimate toliko tega, ker imate to redno košeno. Pri nas pa ob cesti je, ob cestah je izredno intenzivno in mislim, da predlagam, ne vem, če to komunala, da to komunala reša pa drug. Vse pa kor, glede na to, da se vidi, da rešujete te zadeve in predlagam tudi pri nas. Hvala lepo. Hvala. Jaz bom tako začel. Sigurno ste bil v zadnjem mesecu, ki je dosti namenjeni za podražitev komunalnih storitev, da se pravi, da je vliče tako da. Nažalost, tako je. Jaz se moram boriti tudi pri nas v razlage, da vidim, zakaj pa še do tega. To smo mi sprejeli odločiti v občinskem svetu. Bi pa tako začel. Prvo, še vedno sem že tudi enkrat podaril, pa še enkrat, kar se tiče dela komunale, finančnega poročila ne bom dejal, to ste že tudi kolegica Martina Živič pa kolega Tomše, sta dosti se poglobila v to. O vašem delu. Moje mnenje je, da je vaše delo na določenih področjih zelo korektno, zelo ste vzdevni, profesionalni, prisluhnite ljudem. Tukaj imam predvsem v mislih pobiranih komunalnih odpadkov, prilagajanje naše želje, zahteve in tako naprej. Kar tako naprej. Še enkrat bom podaril, imam eno zamero, dokaj je veliko, to sem tudi omenil, pa bom še enkrat. Imeli smo poročitev vašega vodovoda na nov vodovod. Bilo je vse dogovorjeno, da naredimo popis. Trajali je, mislim, da 4 mesece ali 6 mesecev, preden ste začeli to, bom rekel, sploh popisovati in tako naprej. Tu mislim, da to je bil, mislim, da je bil to narejen kiks strani komunale, potem smo lepo stopili, da se je to, recimo, realizirati, govorimo o Ribnici. O Ribnici. Tako da tukaj bi, imate kadrovske probleme, ne vem, ampak ljudje sprašujejo, kaj se dogaja. Tako da prost, jaz bi bil vesel, da takih stvari ni več, da dejansko mi pritiskamo, težimo in tako naprej. Gre za neko za skupni interes vseh nas. Še eno tako stvar na koncu, čestitna akcija, super ideja. Bil sem malo razočaran, ko mi je dorečeno, da dejansko šele ljudi pobivate v ponedeljek. Se rekel, joj, pa to bo zdaj ljudje videli, na koncu ni pa vesel, tako da so ljudje videli, koliko smo tisto nagrali, tako da so dejansko dobili pravo sliko, kaj se dogaja v naših krajih. Kar pa bom naprej, določene stvari, ki ne štimajo, bi bilo fajn, da se to ljudi in hvala. No, je že još. Hvala lepo za besedo, lep pozdrav vsem skupaj. Res je, da so že nekateri kolegi pred menoj marsikaj tega obdelali od poročila, tudi zdaj kolega Bogdan o teh priključkih vodovoda in tako dalje. Pa kljub temu, bom nekaj posil posvetil še temu problemu. Torej, strinja se s tem, da je poročilo dobro pripravljeno in da je številke verjetno štimajo so take, kot so. Bilo bi lepše videti, če bi bilo več prostih rezerv in pa če bi na kar ostalo več dobička, kot ga je. Ampak je očitno strošek toliko visok, da dobička ni moč več doseči. Zato se bom bolj na to srednjeročil. Ja, res je, da že kar nekaj časa je del vodovoda, glavnega voda, postavljen že kar nekaj let. Malo dolj na Gaji Ribnica, v kateri vodovod pokriva del krajevne skupnosti Vrhna Dolna, del krajevne skupnosti Senice.
No, leto se je nekaj k temu pristopil. Meni je žal, da so ta sredstva toliko že vložena, pa se zmer to ne funkcionira in se od tega neč tudi ne kasira. V tem primeru, da je že to priključeno, bi tudi komunala imela neki večji prihodek in investicija je bila pa narejena z manjšim posegom, mislim, da je že zdaj manjši poseg, da bi se to res priključilo in to zaživilo. Nasplošno imam pa mnenja, da vsi ti majhni vodovodi bi zdaj ali kadrovska podhranjenost na sami komunali ali kako drugače, da se temu ne pristopi v dogovor z občinsko upravo, pa tudi sredstva so že bila večja zagotovljena, kot so zdaj trenutno, bi se to lahko že bolj rešilo, namreč imamo še dva taka vodovoda oziroma tri podrejene skupnosti, ki en povezuje, kot sem vpiril, v Jesenice in Vrhodolju, da bi to prišlo do prevzema in pa naprej upravljanja. Vemo, da so zahteve pri nadzoru tega tako zahtevne in takih vseh profesionalcev v temu tudi v krajevni skupnosti. Nimo v mislih krajevne skupnosti ne moramo prevočiti, da še dobro upravljamo s tem, da je voda, da voda ni oporečna. Mislim pa, da bi bilo to nujno čim prej res priključitve na grid in izvesti to v upravljanje komunale. Odvoz smeti iz teh vaših krajev poteka vredno. Razen iz košo ali pa iz posod, ki so nekje nameščene ali v centrih, na avtobusnih postajališčih. Včasih smo imeli v krajevni skupnosti možnost tako, da si nekoga v vasi najel, ki je bil pripravljen to očistiti, si lahko dvignil nekaj evrov ali pa takrače dolarov, prejše dinarjev in si bo to lahko plačal. Danes teh možnosti več nimamo in bi lepo prosil, če je možno, če od, oziroma komunalna Brežice čisti, tudi tukaj dol po tem parku, kar je prav, te smeti iz teh košov ali posod, kako jim že rečemo, da bi to bilo tudi po drugih krajih. Zdaj bom rekel, da z Velika Dolina imamo tri take v centru, seveda, potem jih doskrat je sam čistim. Ampak potem ne znam, kam naj grem s temi smetmi, jih namečem pa v svojo kampo doma. Tako da bi prosil, če je to možno, kako urediti pri komunali, da bi tudi take koše praznili, ko že gre tist kamionček, manjši po teh začitnih otokih, pa bi še to istočasno, pa tudi proti plačih posrednje. Imamo še en problem velik pri nas, črno, eno malo večje črno odlagališče na Goritnem, v katerem sem tudi na odboru zadnjič govoril za kmetijstvo. Tam se zbirajo različni odpadki. Ljudje jih večinoma vozijo po noči, da jih tudi nihče ne vidi. Tam bo treba neko ali zaščito narediti za neko ograjo, ali že kako. Je pa res, da z različnih krajev, zdaj, če bi samo naši vaščani tam kaj vozili, bi rekel, bomo na njih pritisnili. Ampak recimo zvečer nimaš nec, zjutraj imaš strešeno ene strehe, recimo s te plošče s azbestne. Ali pa prevoznik, ne vemo čisto točno, če je to res ali ne, po informacijah, ki je prevoznik, je kamion, šleper oziroma kiper, stari kumper, pelo, skipo, podbrek in jih imamo tam ne? In take stvari. Zato prosim, če se lahko tudi na tem področju komunala malo zavzame v soglasju in v dogovoru, mogoče je treba z občinsko upravo in da se take stvari rešijo. Drugače pa moram dati vse pohvale komunali za delo in za to čistoče, tudi v krog teh različnih kontejnerov vidimo, da stalno grejo in popenjo in tako da. Hvala lepa. Hvala, s tem zaključujemo razpravo. Prvi smo dobro, da bomo tam nekaj vprašanj. Vam ste bili, da bi odgovarjali vsem. Ok, to je kar izziv. Stalne nisi razočavljajš. Se moramo tukaj.
Skratka, jaz bom malo združevala te odgovore, tako da jaz upam, da se bote našli not. Če ne, pa dejte, napišite ali pa prijte do mene, da bomo skupaj pogledali, lepo prosim, no. Ste vedno lahko prijete, kaj pa se te stvari razložijo. Zdaj, gospa Preskar, če biste za tisti 6 mesecev spraševali, ne, to je pa odlogo, je tako, da mora biti nekdo vsaj 6 mesecev drugje prijavljen, da se to potem upošteva. Tako da, to je tisto, ne, se pravi, če gre tudi nekdo za 2 meseca na morje ali pa kaj, se to ne more upoštevati. Če je pa, tako je pač skratka odlogo notri in tega se potem mi tudi držimo. Zato je to tam pisalo, ne. Zdaj, če je prav ali ni prav, moramo se držati, ne. Aljoša, ful hvala za opravičilo. Mi je bilo prav, moram reči, da je bilo prav super, da sem me dobila, tako se mi je zdela, da je tako ena lepa komunikacija. No. Zdaj pa gospa Martina, kar se tiče globokega, to bomo zdaj vstržno, mogoče še z občino osedli, kar tisti, ki so v tem trenutku lahko priključeni, zdaj razen mogoče še nekaj uporabnikov, so večinoma priključeni. Zdaj moramo tudi to gledati, ne? Da sam če piše, če je 284 enot, to ne pomeni nujno, za nekaj bi to razložila, že moramo strokovno, 284 enot, to je lahko tudi 500 enot včasih, kar se tiče obremenjenosti. Ne? Tako da občutilna naprava deluje še zelo ok, kar se tiče BPK-ja pa KPK-ja, ampak absolutno bomo z občino pač pristopili k temu, da vidimo, če je potrebno, za nevim, še kakšen sekundarni kanal, tehnik ali kakorkoli. Tlele ne vem čist točno, no, to moram mečkom še preveriti. Kar se tiče naše nove lokacije, jaz bi povedala samo en primer mogoče, čisto ko danes bodi na njih otvoritvi v, kaj že pomenala, tam gor, no, super, trebne. Imajo nove prostore za 5 milijonov, tako, pa je naše glitko lepo, no. Pa se ne, da se karkoli primerjamo, ne, ampak kar je pa bistvo, tle, no, kar hočem reči, da je zdaj v bistvu amortizacija z obrestmi je nižja, kot je bila prej najemnina, ki smo jo plačevali. Ne. Tisti je bilo prej 30.000 evrov, ki so bili na letni ravni, to je pa 25.000 evrov. Ne. Tako da že tle se mi zdi, je pač naše. Ne. Kar se tiče zapadlih terjatev, so v bistvu pač določene terjatve se že tudi pač prej iz prejšnjega podjetja se vidi, da se iz leta v letu meče in to tako je. Ne? Zdaj, razlika je kar velika, zaradi tega, ker smo imeli še nekaj projektov, ki v preteklem letu niso bili še rešeni, zdaj še rešujemo, tako da jaz mislim, da bo tudi ta razlika v bistvu malo manjša. Potem, kar se tiče stroškov storitev, to vas je par vprašalo, tukaj bi želela podariti, da mi v vsakem primeru moramo delati s podizvajalci. Pač delali smo večinoma z Zelkom, ker je bil zbran kot najugodnejši. Se pa moramo tudi zavedati, da smo delali, da je bilo lani pač volilno leto, veliko se je delalo. Delalo se in-house, pri in-houseu pa dobička ni, ne. To je čisto tako. Tako da, ker mi tudi načeloma ne smemo delati z nekim dobičkom, ne. Kot javno podjetje. Tako da to je, kar se tega tiče, pa stroški še tam, mogoče, da ni to strašljeno, ne. Ja, kot gospodarske javne službe ne moramo, ne. Stroški so šli pa gor predvsem na tržnem sektorju, no, to mogoče ni razvidno, oziroma na sektorju za investicije, razvoj in razvoj, to se mogoče ni tako razvidno zdaj iz tega, kar ste imeli pred sabo. Potem je bilo še eno vprašanje glede tega, ne, da čim prej začnemo zaračunavati, ko prezamemo vodovode. Sam se moramo zavedati, da so določeni vodovodi v zelo slabem stanju. Ne. Je potrebno tudi veliko potem v njih vlaga posledično. So bili eni po švicarski sir, smo imeli že dežurno službo gor konstantno. Je bila ena ekipa gor, kar je tudi posledično potem nek strošek. Gospa Sušin, mi ste me glede pitnika ne spraševali, to smo se že nekaj pogovarjali, sam nismo še realizirali, tako da hvala za opozorilo, je šlo malo mimo mene. Drugač pa ste še za tržnico tam. Tam je pa gre za eno privat površino gospoda Hoviča, tako da tisti moramo tudi potem bomo reševali no, z njim. Stane, pa sem ti sad približno odgovorila, zdaj kaj je bilo tudi tega, ali če ne bo prid do mene, lepo se bomo zmenili. Ne bomo razločali. Ne smem te razločali, lepo pa res ne. Ok, potem gospod Komerzel, črna odlagališča.
Jaz bi sam rada rekla, da recimo mi smo zdaj umaknili vid tista tabla, ki sta Bradarko pa Jože tam slikana, ne? Tam smo mi umaknili tisto eno kanto. Ker smo umaknili, je tam se nače še nabilo. Zdaj smo umaknili poskus na en ekološki otok, ker je bilo res obupo pol, se nič ne odlaga tam več. Ne? Tabla stoji in dejansko, ker ga ni, se ne odlaga. Teda tudi krbovijo tisti otoki. Zdaj, kar se tiče pa nasplošno še njih odlagališče, tako, to ste pa mi ne izpostavili. Tam tudi tablo, če damo, ne, pomoč, če prepelje, je ne bo hotel videti, pa je tudi videl ne bo, ne. Sam po drugi strani pa res, ne, pač zakonodajno gledano, da on, da mora za črno odlagališče poskrbeti vlastnih zemljišča, ne. Kar je... Občina. V tem primeru je občina. Tako, tako da v tem primeru bi potem moral inšpektorat pozvati občino, občina nas, kot izvajalcevne službe, zato počistimo. Kratka, ne, ampak bomo bodo povedali, ki to je, pa se lahko pa ki akcije to strani, ne, se ni v interesu, da je to tam. Kar se tiče ambrozije, mi smo noter napisali za to čiščenje, mi jo čistimo na zaprti deponiji v Dobovi. Tam jo dansko fizično pukamo, ne bomo rekla. Tako da za ostalo, pa zdaj jaz ne vem čisto točno, ampak mislim, da bi vzdrževalo te ceste, ne, da to mora poskrbeti, ker je javno dobro, ostalo pa lastniki pa cene. To je spet tako, ne. Gospod Bogdan, kar se tiče vodovoda Ribnica, tam je bilo tudi pač manjše korupcije, smo pristopili, se priključki se delajo, oziroma števci se montirajo in to. Bilo je potrebno še en prevezavo narediti, tako da za tega tudi malo trajalo, tisto se je naredilo. Je pa tudi res, da moram reči, da so nekateri uporabniki bili malo zahtevni in potem so želeli čist natančno ponudbo in smo dejansko šli morali na teren do vsakega, vse popisati, vse ponudbe narediti, skratka, velik del je bilo. Ampak se pa izvajanje, jaz pričupujem, da bo malo to zaključeno. Bom se bo potrudil, no? Bodoče, da bomo bolj žurni, absolutno. Posode, oziroma ti koški, ko ste rekli, zdaj mi smo pristopili k praznjenju tem koškov, smo se z občino zmenili, koške praznimo. Zdaj bi morali preveriti, da niso slučajno kje kakšni izpadli. Ker obstaja prav seznam teh koškov, ki se praznijo, tako da bomo še enkrat šli čez njega, pa bomo videli, kje, če je treba sprašati, kakšni ne spada ali karkoli. Drugač pa še nekaj, aha, se spomnim, nastane. Kar se tiče zelkoma, pa tega pretakanja, ne, ko si rekel, mi imamo zelkoma, tudi pogodbo imamo vse vrene, za najem prostorov, za vse, mi imamo to vse strogo ločeno. Ne, tako da tle resnično tudi vse se razmontira tako, kot se mora in tega se res strihno in strogo drži. Ja sem rekel, da je bilo to na državni ravni menjeno. Vem. Se jaz verjamem, da se to dela, le? V neki zgodbi pretekli deca momenta to so strogo ločeno, pa podobno ljudi, ko se bio danes ne dobivo drugačno očinko, zato se zelo. Je, sigurno, no? To imamo čisto vse spogodno, vse je rešeno, tako kot mora biti, tako da, absolutno. Jaz upam, da je to. Pa še nekaj, ne? Zdaj, če ne bi delo zelo, bi pa delo pač nekdo drug. Tle je to. Tle tako pač in mislim. Tako da se zelo okolišče svetli, ali pa nekaj? Ja, se tisto. To pa se mora z občino pogovoriti, manj še da vidimo, ker ne vem, zdaj točno kako ta prijetek je, tako da. Skratka, jaz pa še enkrat vse pozivam, če vas kje zanima, ali moja vrata so vedno otvrta ova prijeta vpraša. Res. Ne, tako da, če sem kje spustila, mi napište. Jaz bi s tem zaključil, mogoče bi sam da še nekaj podam, kar se tiče predvsem prevzemu teh vodovodov. Zdaj, več, ko bomo teh vodovodov prevzeli, slabše ostanje, ker ti dejstvo je, da te vodovode nam tako, da tukaj nimajo stroško, da tukaj je dobrim stanje, da ne vem noče predati, ko tukaj bomo se s tojim vodom, da se bo podnemljivo pričakuje, da je znači, da bo občina prevzela veliko vložba, pa da še ne boje se šplačeni. Oziroma nekateri se bodo mislili, da bojo še dobili denar za te vodovode. Zato se predvsem te vodovode se morajo predvsem tudi zavedati tisti, ki dajejo, da to nekaj ne daje nam, ampak praktično dodatne stroške, kot recimo vsi vedi, da je predvsem nekaj pozornice. In ponovadi je tako, ko voda presuši, preletijo, ko pa prej, pa noče. Koliko so bile pa tri tedne brez vode, so bile pa zgroženi, da ta vode nima. Investicije pa niso hoteli prodati. Dobro, bi
Jaz bi s tem zaključil, glede na to, da rešim vprašanje, jaz mislim, da to bo resor prišel kar na glasovanje. Sprejelo se sklepo letno poročilo za 2018, ki ga predstavljalo v letu 2019 in pa drugi sklep. Evo, zdaj pa bo pauza, ti vprašanje.